Samo iskanje in prehajanje med različnimi izrazi in tehnikami je tisto, kar pooseblja vsestransko ustvarjalko Nora Desen Pitchman. V zadnjem času se posveča predvsem video umetnosti, ki uteleša vse njeno dosedanje delovanje in predstavlja kolaž, kot sama pravi, drobcev sreče. Začetki so bili seveda zelo zgodni, ker je pač že postavljeno to okolje tistih velikih štafelarov in tega vonja po terpentinu in skratka tega. Tako da jaz sem bila vedno, to mi je bilo čisto jasno skozi, da bom slikarka. Ne. Potem pravzaprav se je pa neka ta neko iskanje kljub vsemu pa začelo. Potem, ko sem že bila slikarka, mi to nekako ni zadoščalo in pač imam potrebo po teh različnih medijih. Ampak obenem pa tudi se mi dejansko zdi, da eni stvari pač specifično zadevo lahko samo skozi en specifičen medij ven spraviš. Ali gre za kolaž, ali gre za samo risbo, ali gre za sliko, ali kip, recimo v glini, ki omogoča ta nežni kontakt z materialom, ki je zelo podoben ali božanju ali pač tem intimnim dotikom. Pač uporabim tisto, kar mi je trenutno najbližje. V bistvu je neko iskanje tistega neulovljivega. Vedno pač vse, kar počnem, je precej osebno. Obstaja ta notranji svet in neki vzgibi, neki čustveni vzgibi, ki izhajajo iz odnosov z otroci in partnerjem. In potem so pa prostori bivanja sami, torej lahko je mesto, lahko so to mesta, kot Ljubljana, Pariz, Brusel, ali pa sama narava, ki je tudi, s katero sem tudi zelo povezana. Je suis l'eau qui coule, l'air que tu respires, toutes les petites choses que tu aimes et que tu détestes. Sem tekoča voda, zrak, ki ga dihaš, vse male stvari, ki jih ljubiš in ki jih obenem sovražiš. To je nekako povezava z vodo je vedno obstajala. Zanimivo mi je pa zaradi pač neke te vse splošne, prelivajoče elementarnosti. Torej voda, ki lahko preveva vse, ki gre povsod, ki najde vsako luknico, da najde pot. Je suis l'eau qui coule,